se udobno namestim, zaprem oči in svojo pozornost usmerim v svoje dihanje. Začutim vdih in izdih. Opazujem, kako se skozi ritem dihanja spuščajo vse napetosti. V tem trenutku sem samo jaz in moja neskončna povezava z izvorom življenja. Začutim, kako se sidra vibracija miru in popolne sprostitve. Vdi in izdi. Vdi in izdi. Sedaj si predstavljam, da počasi stopam po ozki gozdni poti. Ob poti rastejo praproti. Kamni so poraščeni z mahom. Drevesa so mogočna. Skozi krošnje silijo žarki svetlobe. Ob poti se igrajo metulji. Vidim bele metulje. Vidim pisane metulje. Opazim pikapolonico. Ptičje petje boža mojo dušo. V daljavi se sliši žuborenje vode. Moj korak postaja lahkoten. Vse, kar se je nabralo preko dneva, izgublja svojo težo. Popolnoma se prepustim energiji, ki me vodi naprej. Naenkrat se znajdem na neverjetnem mestu. Pred mano je čudovit slap. Stopim bližje. Voda je mavrične barve. Se dotaknem kapljic vode. Voda je topla. S bosimi nogami stopim pod slap. To je res prostor, kjer popolnoma začutim sebe. Sedaj dopustim, da voda teče v sredino mojega čela. Skozi tok vode čutim, kako se spira vsa nabrana energija iz mojega telesa. Čutim, kako voda splahne vso nižjo vibracijo. Čutim tok vsake kaplje posebej. Dojamem, da je ta voda zdravilna. Ta voda preobrazi vse, česar se dotakne. In sidra se višja vibracija svetlobe, radosti in miru. Dopustim, da voda teče. In čutim, kako se z vdihom in izdihom skozi ta tok vode povezujem svojo prvinsko vibracijo. In dopuščam, da ta mavrična voda spere vsak kotiček mojega energetskega telesa. V vsaki kaplji
je vibracija ljubezni, miru in radosti. Sprosti se glava, vrat, ramena, roki. Kapljice padajo po hrbtu. Vrača se moja notranja moč, samozavest, motivacija, inspiracija. In ko mi kapljice padajo po prsnem košu, odprem svoje srce. Začutim mir. Vse je v najlepšem redu. Začutim in sidram zaupanje, da sem vedno v pravem času, na pravem mestu, v pravi situaciji, v pravi vibraciji, s pravimi ljudmi in delam pravo stvar. Zaupam, da sem del izvora življenja in da imam božansko zaščito. Vse je v najlepšem redu. Ob meni je božansko vodstvo. To zavedanje sprosti tudi moj trebuh in noge. Mavrična voda harmonije teče in teče in teče. Proces regeneracije teče. Sebi povabim nad angela Rafaela z besedami. Nad angel Rafael odpiram ti svoje srce. Skozi slap se spusti žarek smaragdne svetlobe. Ta transformira vse, kar predamo. Čisto mirno zaprem oči in nad angel Rafael me povabi, da mu predam vse svoje skrbi. Skozi svoj um spuščam vse, kar mi povzroča nemir. Spuščam vse svoje skrbi. Sedaj se spustim v svoje srce. Začutim utrip srca in spustim vse občutke, ki nosijo nižjo vibracijo. Ne analiziram, samo predajam vse, kar me tišči, vse, kar skeli in mi ne pripada. Predajam vse, za kar imam občutek, da je odslužilo. Predajam tudi občutek nemoči. Nad angel Rafael osvobodi me. Zdravilna voda odplakni vse. Nad angel Rafael osvobodi me. Zdravilna voda odplakni vse.
Sedaj dopustim procesu transformacije da teče. Vdihnem smaragdno svetlobo. Izdihnem vse skrbi. Vdihnem smaragdno svetlobo. Izdihnem vse težave. Vdihnem smaragdno svetlobo. Izdihnem vso žalost. Vdihnem smaragdno svetlobo. Izdihnem vsako zapuščenost. Vdihnem smaragdno svetlobo. Izdihnem vso nemoč. Vdihnem smaragdno svetlobo. Izdihnem vso razočaranje. Vdihnem smaragdno svetlobo. In izdihnem vse, kar je odslužilo. Vdih. In izdih. Volim tej zdravilni vodi, da me osvobodi. Vdi in izdi. Sprejmem ljubezen in harmonijo. Sprejmem mir. Sprejmem radost. Sprejmem srečo. Sprejmem lahkotnost. Sprejmem nežnost. Sprejmem zdravje. In sprejmem obilje na vseh področjih. Vdi in izdi. Začutim te blagoslove. In sprejemam. Sprejmem to novo resnico. Življenje je lepo. Sprejmem to skozi čutenje te vibracije, teh zvokov, teh barov, tega vonja. Sprejmem to skozi ta tok vode in zadiham skozi to čutenje. Zadiham ljubezen in harmonijo. Zadiham mir. Zadiham radost in srečo. Zadiham lahkotnost in nežnost. Zadiham obilje na vseh področjih. Sidra se notranji nasmeh srca. Ta nasmeh s
se preseli v vsako mojo celico. In sedaj zaslišim še šepet skozi smaragdne žare. Čudovito bitje si. V tebi je božanska vibracija. Verjemi vase. Sprejmi svojo moč. Sprejmi svoje izzive. Sprejmi svoje potencijale. Sprejmi ta blagoslov življenja. Verjemi vase. Čudovito bitje si. Čutim hvaležnost za zdravilno vodo, za smaragdni žare, za prisotnost nad angela Rafaela, za življenje in za vse blagoslove. In sedaj se s tem občutkom izpolnjenosti znova vrnem v svoje telo. Ponovno začutim stopala, noge, trebuh. Začutim hrbet, prsni koš. Začutim vrat, tilnik, obraz in lasišče. Začutim ta svoj nasmeh. In s tem nasmehom potujem v sveti prostor svojega srca. S popolnim mirom se skozi vdih in izdih vrnem v ta trenutek. Tukaj in zdaj.